Petkov koncert v avli šolskega centra Rudolfa Maistra je bil v znamenju petja, igranja in dobrodelnosti. Izkupiček koncerta je bil namreč namenjen 4-letni Sari, ki zaradi težke oblike cerebralne paralize potrebuje hišno invalidsko dvigalo. Dobrodelni koncerti so vedno posebni. Vedno so polni čustva. In čustvo domuje tudi na odru, verjemite, prav tako zelo zares kot tistimi, ki pridejo poslušati. Pa ne gre za tak ali drugačen namen. Če je dober, je pač dober. In ker je namen dober, se obetamo tudi lep in dober večer. Gostitelj in pobudnik večera je bil komorni pevski zbor Šutna Kamnik. To ne delamo prvič, tazga dobrodelnega koncerta, naredili smo ga tudi že za Anžeta. Tokrat je namenjen Sari za dvigalo. Zbiramo denar za dvigalo. Nastopajoči so povezovalec Jure Sešek, Kondi Pižoren, potem kvartet Rakar, že omenjeni komorni pevski zbor Šutna Kamnik, kvartet Kovačič, grajski muzikant je, alpski muzikant je, Rok Pečičnik, potem še mnogo drugih, tako da bo zanimiv program. Upam, da bo tudi udeležba temu primerna. So se mogoče nastopajoči odrekli honorarju? Absolutno. Vsi nastopajoči so se odpovedali honorarju, za kar se jim zelo lepo zahvaljujem v imenu Komornega pevskega zbora Šutne in v imenu Sare.